vedno se pojavi v tem trenutku vprašanje, koliko pa je tist limit? Koliko objav pa lahko dam na dan, da nisem tečen? Odgovora ni. Vse je odvisno od vaše vsebine. Če boste 6-krat na dan rekli, danes so šle računalniške novice, kupi računalniške novice, si se že naročil na računalniške novice in podobno, se pravi, tipični prodajni posti, boste kmal leteli iz njihove baze, oziroma vas bodo ali dal na hajt, kar je najhuje, ali vas bodo pač kiknili ven, da niso več feni. Razlika med hajt, oziroma da skrijajo objave v tem, da vi mislite, da ga imate, v bistvu ga pa nimate, ker v vaši bazi je prikazan, ne veste pa, da vas je skril vaše objave, torej kot da jih ne bi imeli. Tudi med vikendom so računalniške novice aktivne, ena do tri objav ob vikendih. Teorija iz tujine pravi, kar vas bo vse, ki ste v marketingu, mogoče malo zaboleli, da morajo biti 80% neprodajnih, 20% prodajnih postov. Kaj so prodajni, kaj so neprodajni? Prodajni so res tisti, ki vas direktno nagovarjajo k nakupu ali uporabi izdelka ali karkoli. Neprodajni so pa tisti, ki so samo posredno vezani z vašim izdelkom ali so pa lahko čisto običajni, hej, petek je, hura, a si še v službi. Če boste pretiravali in zamenjali ta odstotek v drugo skrajnost, se vam lahko ponovno zgodi efekt hajdanja oziroma unlajkanja.